Predstavitev vozila Volkswagen Tiguan, letnik 2018, za 75.000 proženi kilometri. Izpušni lonec v odličnem stanju, vzmet ter blažilnik zadaj levo v odličnem tehničnem stanju, prav tako vzmet ter blažilnik zadaj desno v odličnem tehničnem stanju. Zaščitne ponjave pod vozilom na levi ter desni strani v odličnem stanju, zaščitna ponjava pod motorjem, prav tako v odličnem stanju. Manšeta, vzmet ter blažilnik spredaj levo v odličnem tehničnem stanju, prav tako manšeta, vzmet ter blažilnik spredaj desno v odličnem tehničnem stanju. Odbijat spredaj v odličnem stanju, pneumatika ter platišče spredaj desno v dobrem stanju, platišče ima rahlo površinsko praskico, pneumatika je letnik 2017, še s 5 mm profila. Prag na desni strani, v odličnem stanju, pneumatika ter platišče zadaj desno, v odličnem stanju, pneumatika je letnik 2017, še s 5 mm profila. Odbijat zadaj, v odličnem stanju, pneumatika ter platišče zadaj levo, v dobrem stanju, platišče ima rahle površinske praskice, pneumatika je letnik 2017, še s 5 mm profila. Prag na levi strani, v odličnem stanju, pneumatika ter platišče spredaj levo, v dobrem stanju, platišče ima rahle površinske praskice, pneumatika je letnik 2017, še s 5 mm profila.